Potem, ko so v občini Videm pri Ptuju skrajšali nekatere avtobusne proge, so starši tamkajšnjih otrok ogorčeni. Šolarji morajo namreč ponovno uporabljati avtobusno postajališče na zelo nevarnem odseku državne ceste. Čeprav postajališče kar kliče po prenovi, denarja zanjo ni. Takšno je avtobusno postajališče v Vareji, je na izredno nevarnem cestnem odseku. Otroci na avtobus čakajo tik ob robu ceste. Tudi prečkati jo morajo, čeprav ni označenega prehoda za pešce. Ker tudi primernih omejitev hitrosti ni, avtomobili mimo drvijo tudi z 90 km na uro. Da prije to toliko otrok naenkrat sem, ne. Tu se ruvajo, suvajo in vidite, stojilo se stišče. Zdaj dejansko ni drugo, kot da se vseš v avto, pa otroka pa laška je tu gor, se vidite sami, kakaj nevarna cesta. 50 otrok postajališče uporabljam, odkar je župan skrajšal avtobusno progo. Prej jih je namreč avtobus pobiral na veliko varnejših lokalnih cestah. Najhujše je to, da so začeli varčevati pri otrocih. Se pravi, teh 60 tisoč evrov, kaj bi naj prihranil na mesec, to je malenkost. Teh 60 tisoč evrov bo občina namenila za šolske računalnike, igrala in dopolnilne dejavnosti, se zagovarja župan. Vsekakor, da nismo nikoli šparali oziroma hranili ali pa nekako racionalizirali v tej smeri, da bi racionalizirali v smeri škodo otrok. Ob tem zagotavlja, da so pogovori o prenovi postajališča že v teku. Prenovljeno bi moralo biti že lani, a je na direkciji za ceste zmanjkalo denarja. Nekoliko sestankov je že bilo, prav tako imamo jutrijen sestanek razširjen na to temo ravno na teh avtobusne postaje, kaj bi v tem času do takrat lahko naredili. Če bo investicija umeščena v letošnji državni proračun, naj bi bili varejski otroci predvidoma prihodnje leto na varnem.